Svetovni dan bolnikov, menim, da je za vse nas posebni dan. Namreč tako za zdravnike kot za bolnike. Za nas zdravnike, ki se vsakodnevno pri našem delu srečujemo z težko bolnimi osebami, je to dan, ko razmislimo morda kako naprej, kako čim bolj pomagati bolnikom, kajti zdravje je posebna vrednota. Premalo se zavedamo, kako dragoceno je zdravje in kako težko je, ko človek zboli, ko izgubi vso energijo, delovne sposobnosti, vizijo, kaj bo počel v življenju naprej. Trudimo se resnično, da pomagamo bolnikom, da lajšamo bolečine in lajšamo trpljenje. Vendar je posebno potrebno se zavedati, da bi v svetu in tudi v naši deželi začeli še bolj odnosno usmerili vse svoje sile v preprečevanje bolezni. Kajti preventiva je tisto, za kar se je vredno boriti. Da zgodno odkrijemo bolezen, da jo lahko pravočasno zdravimo, kajti verjemite mi, da je biti bolan zelo, zelo težko. To vidimo vedno pri našem vsakodnevnem delu. In verjemite tudi, da se bomo vsi trudili, da preprečevanje bolezni obrodi bogate sadove. Važno je, da so ljudje zdravi, kajti zdravje daje energijo, daje vizijo in ustvarja okolje, v katerem se vsi počutimo bolje.